bilo izrazito naklonjeno socialističnim idejam, namreč v začetku 20. stoletja je kazalo, da bo socializem tisti družbeno-ekonomski sistem, ki bo zamenjal sistem svobodnega tržnega gospodarstva. Zato so argumenti kolovodje socialistov Oskarja Langeja, ki je pravzaprav trdil, da je racionalna kalkulacija mogoča, da vi ne potrebujete trga kapitala, da lahko centralno-planski organ nadomesti tržni mehanizem in s pomočjo valersijanskega izklicevanja sam določa cene kapitala. In z vidika intelektualne zgodovine je izjemno zanimivo, kako je lahko akademska srednja v 30-ih, 40-ih letih bila prepričana, da je ta socialistična stran v tej razpravi zmagala in da so avstrijski ekonomisti poraženi. No, Ljubo Sirc, ki je okušal prvine avstrijske ekonomske šole že v Ljubljani, namreč imel je ta privilegij, da ga je na pravni fakulteti poučeval profesor Bilinovič, ruski emigrant, polihistor, odlično izobražen ekonomist, ki je dodobra poznal tedaj aktualno literaturo in je med drugim seveda profesor Sirca usmeril tudi v dela kasnejšega prijatelja Friedricha Augusta von Hayeka. Je Sirc potrečeno izhajal iz te avstrijske tradicije in se že v 60-ih letih na podlagi njegovega teoretskega uvida in pa zlasti osebnih izkušenj z komunisti, bodi si že za časa vojne, bodi si takoj po vojni, ne nazadnje v zaporu, ko je imel priložnost tudi študirati nesmisel Karla Marksa, je potem se, kot rečeno, v 60-ih letih postavil na to avstrijsko pozicijo, da socializem ne deluje. Tako da je njegov prispevek nekako sodi v tretjo fazo razprave o socialistični kalkulaciji in na teoretski ravni morda ne predstavlja nekega novega. Tisto, kar pa je fascinantno, je pa, da se profesor Sirc spusti v svoji analizi iz abstraktnih višav Hayeka in Misesa v realnost socialistične prakse jugoslovanskega samoupravljanja. Se pravi, da nekako diskurs prevede iz teoretične ravni na raven vsakdanje prakse oziroma dejanske nezmožnosti racionalne zastavitve socialističnega eksperimenta. In v svojem magistralnem delu jugoslovanska gospodarstvo v samoupravljanju na izjemno luciden način pokaže, res da izhajajoč iz avstrijskih izhodišč, nezmožnost racionalne organizacije proizvodne v socializmu, pokaže z orodjem samih komunistov. Namreč opozoril bi vas na njegovo zelo zanimivo diskuzivno metodo, da ne samo, da se opira seveda na statistične podatke, ampak se v svoji analizi opira na članke, ki so izhajali v tedanji strokovni periodiki, bodi si, da je to ekonomska politika, bodi si, da so to razgledi, bodi si delo, in da z besedami samih apologetov komunizma dezavuira družbeni ekonomski sistem socializma. Mislim, da kolikor je meni poznano, gre za unikum, kar se metode tiče, da praktično demantira socialiste z njihovim lastnim, orožjem. In zato bi se pridružil profesor Komelju v tej njegovi oceni, da je še za današnjega bralca, tudi laičnega, to izjemno zanimivo branje, da gre za neka Sirčeva sicer razmišljanja, ki
so vsaj tisti, ki smo bili cici bančki, na primer v zadnji fazi tega izrojenega sistema, razumemo pravzaprav, kaj je bilo s tem družbeno-ekonomskim sistemom narobe. In če povzamem nekako v treh točkah, kaj Sirc očita temu utopičnemu projektu socializma, je prvič že omenjena odsotnost zasebne lastnine. Pri čemer Sirc nikoli ne zdrsne v apologijo zasebne lastnine utemeljeno na primer v naravnem pravu, ampak vedno izhaja iz podmene, da je potrebno obstojno zasebne lastnine proučevati glede na njene posledice. Se pravi, njegova argumentacija je konsekvencialistična in na desetinah strani seveda ugotavlja, da sistem, ki črti zasebno lastnino, ne more biti učinkovit. In njegovo pojasnilo je avstrijsko, da seveda onemogoča racionalno kalkulacijo. Deloma je seveda vezano tudi na človekovo nrav, da je potrebno vendarle iskati spodmene, da smo ljudje homo economicusi, ne homo soeticusi, da delujemo v skladu s samointeresom, ne v skladu z dobrobitjo drugih. Vendar je poglavitni argument pri njem vendarle epistemičen, da ob odsotnosti zasebne lastnine, odsotnosti trga kapitala, racionalna kalkulacija preprosto ni mogoča in seveda potem po letu 1979, ko je šla knjiga, še desetletje tega, bom rekel, smrtnih krčev komunizma, profesor Sircu dalo popolnoma prav. Drugi argument, ki ga artikulira proti socializmu, se nanaša na strašljive epistemične zahteve socializma, se pravi na problem, da zasebna lastnina oziroma da tržni mehanizem dobro deluje tudi ob izraziti razpršenosti informacij in da je temeljni problem ekonomije, pravzaprav kako te drobce informacij, ki so razpršeni v milijon umov, združi. In zdaj ta socialistična utopija, ki jo on izpostavi, je v tem, da je možno vse te drobce informacij, ki jih imamo vsi kot potrošniki, kot proizvajalci, združiti v enem umu v prostorih centralno-planskega organa. Gre za sinoptično iluzijo, da je možno vse informacije združiti na enem mestu in seveda Sirc, ki tudi vsled svojega dolgoletnega življenja na Škotskem je imel priložnost spoznavati prednosti tržnega mehanizma in tega temeljnega uvida angloškotskega razsvetljenstva, da vendarle cenovni mehanizem ni rezultat človekovega načrtovanja, ampak rezultat delovanja tisočev milijonov posameznikov in da je intelektualna norost, da boste nek sistem, ki deluje in ne zahteva nekih hudih epistemičnih zahtev, zdaj nasilno nadomešati z nekim centralno-planskim sistemom. In to, pogledajte, je bilo jasno tudi slovenskim komunistom, ne nazadnje, Boris Kibrit že konec 40-ih let ugotavlja, da centralno planiranje ne bo delovalo in seveda jugokomunisti potem zelo hitro opustijo ta sovjetski centralno-planski sistem, ampak ta planerska miselnost, jaz bi temu tudi to poimenoval neke vrste francoska bolezen, če hočete, se pravi obsedenost z zmožnostmi človeškega uma, je imela potem usodne posledice, medtem ko ta škotski uvid Sirca seveda nekako uveri v to, da je tržni mehanizem tisti, ki deluje tudi ob strašljivo razpršenih informacij.